se me kaj sliši sploh, gre kukle sno. Daj sem še v en kot, da se me bo vsej približen slišal. Kaj se bo že kar dogaja, glede se ogrevajo. Kanalizacija pa vozijo. Zdaj so kvalifikacije, malo še imamo sončne svetlobe, ampak finale pa mislim, da bojo kar ponočno. Ogromno je tudi različnih avtov, kar je tudi fajn, da niso vsi isti. Evo, tukaj pa štart. Tukaj se začne, potem gre pa dol po ciljni ravnini, pa je v tapor levo vin. In to je pol. Tukaj je štange. Temno nažigajo avte. Mislim, da bo pol celo tudi tekmovanje, kdo je najglasnejši, tako da zdaj ne vem, se ogrevajo, ok. Drugač pa čakamo na finale, oziroma polfinale, oziroma nimam pojma sploh, kdaj se kje začne. Zdaj ne vem, je bilo konc kvalifikacije ali kaj je bilo. Ampak zdaj so nehali voziti in zdaj so taksi vožne. Tako da čakamo, evo ga, z BMW-jem. Zdaj je predstavitev dirkačev, oziroma onih prvih 16, ki se je uvrstil naprej, ki so se kvalificirali, so zdaj tle v zadnji postavili in zdaj jih malo predstavljajo. Malo dolg čas se traja, lobi malo boljš organizirali vse vmes med vožnjem, da bi malo boljš izkoristili zajt. Ampak le, zdaj se bojo počas začele vožnje naprej, tako da spet zanimiv. Pa zdaj bo to šla dva na enkrat gor, tako da bo malo bolj zanimiv, kakor prej, kad se šel sam en po en. En in po en, en pa po en. Yeah, okay. Oh!
ni to to, še smer vozijo, ampak medva greva dam, pa ne, medva greva dam, ker je ura že preveč, se nam ne da več. Bilo je fajn, bilo je kar zanimiv, veliko avto je bilo, veliko različnih, samo malo preveč je čakanja med vožnami. Kaj pa ti meniš, Marko, današnji dnevu povej? V redu, tako, sobotno vohanje gum pa benzina. Tako. To je to za ta denar, čeprav smo za 100 not prišli, ne? Najprej ko jest, pa pa vija, ljubo. Zdaj imamo pice. Koga to zanima, ne vem. Zdaj lahko fleksa, prepalačna kacucka pet ur. Mark, mar je to vaš avto? Mislim. Bua, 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 rečo, da so se pripeljala s tem, ne, bua. Ja, luštno, ne, luštno. Kaj? Vas.